Dobar dan. Boga si včasih predstavljamo, da bo mogočno posegal v naša življenja, ampak vidimo, da se nam razodeva na preprost in neupadljiv način. Kako je Bog dober, vnaprej vidi situacijo in zaustavi delavce, da ne bi šli prehitro na polje in izruvali pšenice s plevelom vred in s tem pokaže, da ni med nami ljudmi, da se obsojamo in razločujemo med sabo, ampak da to pripada Bogu ob koncu sveta. V današnjem evangeliju vidimo, kako nebeško kraljestvo ni nekaj zunanjega in se ne ponaša. Podobno je gorčičnemu zrnu, iz katerega mora zrasti veliko drevo. Prilika o kvasu govori o tem, da lahko malo kvasa prekvasi veliko moke. Majhna Božja ljubezen spodbudi veliko ljubezni. Sveta mati Terezija, ki je delala z najbolj ubogimi in revnimi v Kalkuti, je rekla: "Ne gre za to, koliko delamo, ampak koliko ljubezni vlagamo v svoje delo." Vera lahko prihaja na vsa področja našega življenja, ne samo v delo, tudi v odnose. In ravno vera lahko spreminja naše odnose v odnose ljubezni in prinaša nebeško kraljestvo, ki je prisotno že v svetu. Danes v evangeliju nas na poseben način lahko nagovori seme, naj bo pšenično ali gorčično. Predstavljajmo si sejavca, ki ob večernem vetriču na zemljo vrže pšenično seme. Zemlja ga je pokrila in pokopala. Na površju zemlje se pšenično zrno komaj da opazi, a bo zavedno izginilo. Dolgo se bo v tihoti luščilo, razpadalo in umrlo. Iz njegove trohnobe bo plašno vstala zeleneča kal. In kal bo postala močna, toplo ozračje in dež jo bosta poganjala, da bo rastla. Njen vrh se bo napel in postal težak, sonce ga bo obdalo svojim sijajem in malo v zemlji pokopano seme bo postalo oče klasa, se pravi 100 pšeničnih zrn. In prav tako je z gorčičnim zrnom, nekaj malega, ki zraste v veliko drevo. Kot skavtinja vem, da se moram učiti iz neuspehov, da se poučim o skrivnosti nejasnosti, da se poučim o plodnosti moje žrtve. Naj nam pšenično zrno pokaže svoje čudesa. Če bi seme padlo v luknjo v skali, bi ga po 3000 letih morda našli nedotaknjenega. Nedotaknjenega, a nerodovitnega. Znanstveniki bi ga občudovali. Redek prizor 30 stoletij stare jalovosti. Vendar je tisto slabotno seme umrlo in iz tisočerih podobnih smrti se rojevajo izjemne žrtve. Po 2, po 4 setvah. Poskusimo oceniti potomstvo enega samega pšeničnega zrna in izračunati, koliko klasja je zraslo iz smrti 2 klasov. Ne smemo se čuditi neuspehom. Ti so lahko tudi plodoviti. Naj nas ne pohujša, ko vidimo, da v temo izginjajo ljudje, za katere smo mislili, da bodo premikali svet. Izginiti pomeni nekoliko umreti. Pustimo dušam, da prezimijo. Ko bo prišlo poletje, bodo obrodile svoj sad. Ali sem kaj več kot pšenično zrno? V času žetve biti zrno ni prav veliko. Če pa po dolgih letih čakanja rodim klas, takrat moja žrtev lahko da 100-teren sad. Jezus je umrl pri 30 letih, iz te smrti pa se je rodila cerkev. Lahko bi ga križali na njegova stara leta. Kaj pa bi Jezus zahteval zame? Mogoče ne samo žrtve mojih neuspehov, ampak žrtev vseh žrtev. Preprosto moje življenje. Bi znala reči, zgodi se. Jezus pozna naše želje, pozna vsebino našega življenja, vsebino našega pšeničnega zrna. Rad bi nas zaupal zemlji, da bi obrodili sadove. Ne bojmo se pokopati v brazdo, temveč se prepustimo sejalčevi roki, roki Gospoda Jezusa, da nas položi v tisto zemljo, kjer bomo obrodili sad. Jezus je res pravi sejalec, spozna se na svoj poklic, ima nas rad. Kaj drugega bi še radi? Pozna semena, ki bodo 100-terno obrodila. Mi pa moramo biti vedno pripravljeni.
Zaupamo mu, da na zemljo našega življenja ne bodo prišli sovražniki, ker bomo mogoče zaspali, da bi nam le ti posejali škodljivo seme. Bdimo dan in noč in se ne pustimo presenetiti. Bdimo, da bi bili lahko zvesti vsem zahtevam krščanske poklicanosti, da ne bi puščali prostora zmotam, ki kmalu pripeljejo do nerodovitnosti in oddalitve od Boga. Bdimo nad svojim srcem. Delajmo za rast Božjega kraljestva na ta način, da spodbujamo dobro, ki je posejano v nas. Pri tem pa zaupajmo v Boga, da bo tudi slabe trenutke našega življenja usmeril v dobro.